Pozdravljeni, moje ime je Matej Ravnikar, sem iz podjetja ESET Slovenija. Danes vam bi rad pokazal, kako se aktivira ESET Cloud konzolo. Se pravi, kot še v prejšnjih korakih ste videli, se prijavite v EBA račun, v EBA account. Tukaj noter že vidite, da imate licenco, imamo že v tem primeru že vneseno. Samo kliknemo Activate. Zdaj vas vpraša, v katerem data centru bi imeli, v Evropi, seveda glede na to, da smo v Evropi. In od spode kliknemo Agree, na to Activate. Zdaj počakamo cirka 5 minut, da se to aktivira, pa se vidimo čez par minutke. Jo, evo pa smo nazaj, upam, da ste spili kavico, zdaj ESET Cloud konzola je aktivirana. Kliknemo Continue. Zdaj tukaj se lahko tudi zberete, ali boste imeli že v štartu oziroma tako v začetku dvofaktorsko autentikacijo. Zdaj v tem primeru mi se rekel, da ne bomo se tako aktivirali, to se lahko v kasnejšem oziroma drugem koraku. Evo, takoj se odpre nov zavihak tam na gor, počakamo, da se nam prikaže. Evo, se že nalaga. Evo, to je ESET Protect Cloud, Cloud konzola. Tukaj imate takoj na začetku vidite ESET Welcome Protect screen. Tukaj se že lahko izberete in lahko začnete takoj za turo. Jaz bom zdaj to preskočil in vam pokazal. Se pravi, zdaj od začetka nimate nobenega računalnika noter. Tukaj na dashboardu vidimo, da je tudi vse prazno. Se pravi, to je to.